Z včeraj me je to, da me lekarnarji poučujejo, kako me morajo zaščititi pred samim sabo. Moti me, zakaj moram plačevati naročnino za RTV, ko od tega nimam drugega razen oglasnih sporočil. Moti me, zakaj moram plačevati dimnikarjem 26 evrov za 10 minut dela, kar znese na uro več, kot je postavka moja ali pa od zdravnikov ali pa od odvetnikov. Moti me, da vsak lahko razlaga ekonomske pojme, kakor se mu zdi. In tako naprej, in tako naprej. Tako da mislim, da dela več kot dovolj. Ja, finančna kriza je trajala mogoče z tega vidika malo premalo časa, ker se nismo naučili čisto dovolj vsega, kar bi se lahko, če bi trajala še malo dlje. In en od pojavov, ki jih opažam, je tudi ta, da za nazaj je zelo lahko biti pameten, pa reči, cena bi lahko bila n-kratnik tega, kar je bilo doseženo. Ono podjetje moramo držati v domači lasti, zato ker je zdaj dobičkonosno in tako naprej in tako naprej. In zelo hitro pozabljamo, da so stvari včasih precej bolj problematične. To je povezava nevroznanosti in ved, ki sodijo pod okrilje ekonomije. Teh ved je veliko, od marketinga, financ, računovodstva in tako naprej. Probamo ugotoviti, kako razpoloženje vpliva na recimo trgovanje na borzi. Probamo ugotoviti, ali moje hormonsko ravnovesje ali pa neravnovesje vpliva na trgovalne pozicije na borzi. Probamo ugotoviti, ali ljudje, ko berejo letna poročila, dejansko preberejo ali pa samo blefirajo, da preberejo in govorijo tisto, kar imajo v mislih, ne pa tisto, kar je not napisano. Če gledamo te startupe, mislim, da ga pravilno usmerjamo na ta prav način, na pozitiven način. Če gremo na drugi strani, na drugi ekstrem, pa menedžerje državnih družb, se jim pa zdi, da so ujeti v eni kletki. Tista kletka je v veliki meri definirana z okoljem, ampak tudi recimo znotraj tega z stvarmi, kot so lahko neko zakon. In ti se pa ne morejo izraziti, po mojem, čisto dobro. In to povzroča frustracije in frustracije ni nikoli dobra za take stvari.